V kulturno-kongresnem centru Dolenjske Toplice je na ogled razstava kočevskega gozdarja in ljubiteljskega fotografa Janeza Konečnika. Ker sem gozdar, je tudi moj hobi fotografiranje narave, motivov iz narave, živali, drugih detaljev, ki jih srečujem v gozdu, in to mi je tak velik izziv. Konečnik je zaposlen na kočevski enoti Republiškega zavoda za gozdove. To je zanj sanjski poklic, saj tudi svoj prosti čas najraje preživlja v naravi, v gozdu. Na fotografijah so ujeti trenutki iz življenja narave, iz življenja živali, letni časi, ki so mi pri srcu, posebej zima, zlata jesen in tudi kak detalj, ki ga mogoče obiskoval z gozda, sicer spregleda. Mi, fotografi narave ali pa fotolovci, kot se tudi imenujemo, pa take detalje opazimo in jih tudi skušamo potem predstaviti širši publiki na takih fotografijah. In zakaj mu je prav zima najljubša? Ker je takrat v gozdu mir, malo obiskovalcev in tudi malo je ljudi, ki upajo ali pa zmorejo v debeli snežni odeji prihajati na te najlepše točke na teh območjih Kočevske ali pa Kočevskega roga ali pa na rob kanjona reke Kolpe, ker takrat je treba tudi imeti malo fizične kondicije, da lahko prideš na taka mesta. Za tovrstne fotografije, predvsem živali, pa tudi ostalih trenutkov v naravi, fotograf potrebuje precej časa in potrpežljivosti, saj se priložnost ne ponudi vsakokrat. Ja, največ časa se porabi za nekatere živali, ki jih pač skušaš ujeti. Ne. Največ problemov, mogoče zanimivo za ljudi, ki bi pričakovali, da je največ problemov z medvedi. Ne. Ampak največ časa sem porabil dejansko za iskanje jelena v ruku. To je pač ena taka zelo zahtevna zadeva. Jeleni rukajo predvsem po noč in zelo redko ga človek uspe ujeti pri dnevni svetlobi v primernem okolju v svoj objektiv. So pa seveda izziv, posebni izziv so pa medvedi in v zadnjem času sem naredil kar precej dobrih posnetkov medvedov v naravnem okolju. Pri tem ni stal ravno daleč. Fotografije medvedov so nastale, ko je bil od živali oddaljen zgolj približno 20 metrov. Ja, jaz skušam priti čim bliže. Ne? To se pravi, za uspešen posnetek mora biti človek zadost blizu, mora biti dobra svetloba in to je vedno problem. Seveda pa je to ena taka, zato se imenujemo fotolovci, to je lov brez puške in v takih trenutkih človek pač pozabi na nevarnost, pozabiš na vse, ko iščeš dober motiv, skušaš ujeti žival ali pa en prizor, takrat pozabiš na vse, na strah, na nevarnost. In z njimi doslej ni imel težav, vedno so se razšli kot prijatelji. Pomembna je fotolovska etika, razloži Konečnik. Živali ne smeš preganjati, jih strašiti, pomembno je poznati naravo in njene zakonitosti. Tem, kako se tem živalim približati, kako jih najti, kje jih čakati. In to so izkušnje, ki jih lahko dobi človek z dolgoletnim iskanjem ali pa življenjem v naravi, v stiku z naravo. Pa še, jaz sem to srečo, da je bil oče lovc, poklicni lovc v Kočevskem rogu, da sem od njega marsikatero lovsko skrivnost izvedel in sem jo koristno uporabil pri svojem fotografiranju živali. Ustvarja v kotičkih, kamor ljudje ne zahajajo pogosto ali sploh ne in prav to je čar njegovega početja. Najbolj ljuba prizorišča pa? Sigurno so to pragozdovi, kot eni taki zelo zanimivi, divji, naravni, ohranjeni gozdovi z temi, jaz rečem, težkimi motivi za fotografiranje, s temi padlimi drevesnimi orjaki, z temi pestrostjo gobe. Skratka, eno tako pestra sestava gozda in tam se dajo dobiti res dobri motivi, čeprav je to spet zahtevna zadeva. Potem so, seveda so za mene lepa področja nad temi stenami ob Kolpi. To so fantastični razgledi, pogledi, jutranji pogledi v to dolino. To se da videti, ampak res zjutraj, ko sonce vzhaja.